Spoštovane gospe in gospodje, gosti, posebej še predstavniki medijev, ki ste se v tako velikem številu deležili našega zbora za Ljubljano, vse prisrčno in resnično odkrito pozdravljam. Torej, kot veste, zbor za Ljubljano je stopil v dejavnost pred približno 4 leti, takrat v nekoliko drugačne funkcije od današnje, zato pri tem našem zboru za Ljubljano ne gre za neko klasično predvolivno zborovanje, ker niti nimamo nobenega lastnega kandidata in ga niti danes, niti v naslednjih dneh ne bomo promovirali. Gre pravzaprav za zbor ljudi, ki niso zadovoljni z razmerami v Ljubljani in ki pravzaprav določeni euforiji, ki se pojavlja v Ljubljani, želijo postaviti nasprot drugačno resnico, predvsem pa seveda nek realističen pristop, neke resne probleme, ki jih čas, ki je zelo naklonjen raznim komercialnim pristopom, premalo spoštuje in upošteva. Gre pravzaprav za to, da se vpraša, dva cilje imamo za seboj. Prvič gre tle pravzaprav za kvaliteto nekega kulturnega življenja slovenske narodne in državne prestolnice, kjer ni vseeno, kaj je in kaj ni. In drugo seveda gre tudi za to, da se kljub določenim pozitivnim stvarem za meščane, ki so bili narejene, vendar opozori, da te stvari ne morejo iti na račun velike kulturne škode in velike kulturne ogroženosti, ki smo jih priča v teh dneh. Tisti, ki ste včeraj spremljali medije, danes je tudi v časopisih, jaz jih pač še nisem pregledal, ker sem se pač prišel iz službe, ampak vi veste, da je bil včeraj tudi svet za kulturo, ki je zelo resno pozoril na nekatere probleme v zvezi s tržnico, kar smatram, da gre za veliko, čeprav mogoče Pirovo zmago, umetnostno zgodovinske in drugih kulturnih strok. Torej, posebej še pozdravljam se tudi vse, ki so se udeležili tega našega zbora za Ljubljano kot referenti. Vsak bo imel na razpolago približno 5 do 10 minut, na kar ne bi bil še čas za diskusijo. Torej, če sme zdaj tukaj po vrsti predstaviti ljudi, to so seveda gospod Karel Lipnik, urednik iz Financ, potem je seveda kolega Tone Velušček, naš arheolog, potem je gospod profesor dr. Fedja Košir, potem je gospod Tomaž Štih, na mesto magistra Rada Pezdirja, ki je pač zadržan zaradi izpitov. Desno od mene je magister Andreja Plenc, potem je na njegovi desni še magister Marinka Kurilič in potem skrajno desno pa je diplomiran arhitekt Mitja Marko Feguš. Torej, moral bi priti še gospod podpredsednik Slovenske akademije znanosti in umetnosti, arhitekt Marko Mušič, torej ni sporočil, da ga ne bo, medtem ko dr. Orožen Adamič je službeno zadržan, ker je moral odpotovati na Finsko, dr. Barbara Murovec pa je ravno tako službeno zadržana in je trenutno v Minhnu. In ni mogla prijati, čeprav se je zelo trudila in je tudi obljubila, da bo prišla. Namreč odpotovala je že neposredno po tem zelo odmevnem srečanju, ki je bil v prostorih Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Torej, drži ta uvodni dogovor, da bi imel vsak referent 5 do 10 minut časa in bi potem kar prosil kolega doktorja Toneta Veluščka, našega arheologa iz Arheološkega inštituta znanstveno-raziskovalnega centra Slovenske akademije znanosti in umetnosti, ki je pravzaprav naš prvi evropsko šolan arheolog za reševanje barjanske, to se pravi bronastodobne, malo starejše, pa tudi mlajše kulture. Torej, uprostite to, moram za to na tako izjemno skromno žal povedati, da on se je tudi šolal v tujini in je tudi mednarodno odmeven znanstvenik, čeprav mu mnogi tega seveda ravno v vseh teh problemih, ki jih bo povedal, niso pripravljeni priznati. Torej, Tone, lepo prosim.
Ja, najprej vse skupaj lepo pozdravljam in se zboru za Ljubljano zahvaljujem za povabilo, da bom tukaj na tem mestu smel povedati ene par stvari, ki mislim, da sicer ne bi prišle v javnost. Namreč, govoril vam bom o špici, o problematiki, ki je povezana s tem koliščem, predvsem pa s prezentacijo tega kolišča, ki ga je lansko in letošnje leto raziskoval Mestni muzej Ljubljana. To gre za kolišče, ki je bilo znano že v 19. stoletju. No in zaradi nekih gradbenih posegov je pač spomeniško-varstvena služba morala poseči, da so začetku oziroma decembra lansko leto začeli tam z arheološkimi izkopavanji. No in ta izkopavanja je opazil tudi arhitekt Kovač in hitro pripravil nek projekt, ki je bil seveda zelo zanimiv in ga predstavil v spomeniško-varstveni službi, predstavil ga je mestni občini v Ljubljani in predstavil ga je tudi mestnemu muzeju in seveda je bil tudi gladko zavrnjen. No, potem se je pa obrnil na druge inštitucije in približno po nekaj mesecih sva se tudi midva srečala. Moram reči, da prvo srečanje je bilo zelo napeto. Jaz sem bil kar v strahu, kaj stoji za vsem tem v ozadju. No, ampak kmalu se je pokazalo, da je gospod Kovač zelo fest možakar, zelo tudi njegove reference so svetovne. Namreč on je edini, ki ga jaz poznam iz Slovenije, ki je aktivno deloval v nekem, oziroma vodil nek projekt na nekem najdišču, ki je zaščiteno pod UNESCO svetovno dedično in to v tujini in za ta projekt je bil tudi nagrajen, tako da ne gre za kogarkoli, no kakorkoli že. Potem se je dejansko začela tudi kalvarija, ne bom rekel mene, temveč znanosti. Namreč v zelo kratkem času je se za ta projekt začela zanimati tudi Slovenska akademija znanosti in umetnosti in ga je tudi podprla. Potem se je začelo zanj zanimati tudi arheološko društvo, no in smo organizirali v okviru društva neko okroglo mizo, kjer se je pokazalo, da vsi raziskovalci z referencami ta projekt podpiramo. No, kaj se je zgodilo v nadaljevanju? To seveda reference v Sloveniji, ki se zelo trudi za znanost in tudi v Ljubljani, ki se zelo trudi za znanost, nič ne štejejo in projekt je bil, ko bi rekel, z vso silo ustavljen. Namreč izkopavanja na špici so se zaključila, začela se je gradnja parka, tebi nič, meni nič, zgubili smo idealno priložnost, da bi lahko na obrobju Ljubljane, pravzaprav že skoraj v centru, postavili eminenten arheološki muzej, in sicer edinstven te vrste v svetu, in muzej, za katerega bi zagotovo dobili evropska sredstva, namreč ravno, mislim, da lansko leto, ja, ali letos, so odprli eminenten muzej v Krapini, tudi z evropskimi sredstvi in v bližnji prihodnosti pa bo odprt še en muzej, in sicer v bližini Vukovarja, tudi arheološki in tudi ta z evropskimi sredstvi. Tako da, zahvaljujoč mestni oblasti in tudi Ministrstvu za kulturo, lahko rečem, da bomo Slovenci se kaj lepega v vezi z arheologijo lahko ogledali v Krapini ali pa morda malo bolj oddaljenem Vukovarju. Toliko, najlepša hvala. Ja, najlepša hvala.
Slovenije bila v zgodovini znana po dveh stvarih. Po cerkniškem jezeru in po poljubljanskem barju. Zaradi tega največ tujcev obiskovalo Slovenijo skozi vso zgodovino. Kot veste, je Valdozor postal častni doktor Kraljeve akademije znanosti, ne zaradi zgodovine krajinske, ampak zaradi cerkniškega jezera. No in Ljubljansko barje je seveda taka velika znamenitost, katero bi moral posebej varovati, kajti to je resnično evropsko, če ne svetovno naravno čudo. No, sedaj bi morala biti po kronološkem redu dr. Barbara Murovec. Kot sem že uvodoma povedal, je kolegica zadržana službeno v Minhnu in bi sam iz njenega materiala, ki nam ga je poslala, danes sem ga dobil, opozorila predvsem na to, da predstavljajo arheološki ostanki na ozemlju Ljubljane neprecenljivo dediščino naše prestolnice, da so to izjemno pomemben zgodovinski vir, ne samo za mesto, ampak za celo Slovenijo. Vsaka gradnja pod površino pomeni poseg v dediščino, njeno poškodovanje in največkrat tudi uničenje. Arheološka izkopavanja mestnega jedra so zaradi globoke, zapletene in nepredvidljive stratigrafije ter nepredvidljive količine in kakovosti ostankov zelo zapletena in draga. Ker je na območju tudi novoveško pokopališče, govorijo proti hitrim posegom tudi pietetni razlogi. Torej, kot veste, arheologi, če izkopavajo grobišče, če ni ogroženo, se tako grobišče ne izkopava, ker se smatra vsako kopanje po pokopališču za nepietetno, če ni druga sila. In v tem primeru gre. Torej, poseg v zgodovinsko Ljubljano v preteklost, ki je skrita pod nami, torej, zato ni seveda dovolj samo interes investitorja in problem njegovih sredstv, ampak je za take posege treba doseči tudi družbeni konsenz. Posebej pa še je upozorila na mnenje višjega sodnika Tomaža Pavčnika, ki je posebej upozoril, da Plečnikove tržnice, o čemer bo gospa Kuričeva še govorila, po svoji naravi ustrezajo pojmu kulturne dediščine. Naloga ustreznega državnega organa pa je, da jih tudi procesno, formalno zaščiti. Če tega ne stori, ravna v nasprotju s pravom, torej tudi protipravno. Protipravnost ravnanja ima v tem primeru znake nezakonitega in tudi protiustavnega ravnanja. Mislim, to so zelo težke besede, ki si jih ob teh posegih v Ljubljano seveda velja zapomniti. No in sedaj bi seveda potem prosil naslednjega govornika, to bi moral biti podpredsednik SAZU arhitekt Marko Mušič, ki ga še ni. Naj bi potem pa prosil gospoda profesora dr. Fedijo Košerja. Samo en prosim, da bi profilo postavljeno. Ja, hvala. Hvala za besedo, spoštovani zbor. Na začetku letošnjih počitnic, kot vsi veste, je mestni svet na hitro sprejel na svoje 41. seji dva odloka, ki imata dve kratici, eno je strateški načrt, drugo je izvedbeni načrt za mestno občino Ljubljana, SPN in IPN. Sprejeta sta, nista pa še uveljavljena. Seveda, zakaj ne? Na srečo ne, kaj pa da. Gre namreč za dva dokumenta, ki jo je težko pregledati, sta zelo obsežna, takle paket papirja, sta pa pripravljena izrazito slabo in to je treba povedati jasno in glasno. Pripravljajo se sicer zelo dolgo, tam od leta 2005, ampak tudi, ker eno veliko število strokovnjakov je sodelovalo, kot vsi vemo, če je veliko babic, je dete kilavo. Tukaj je pa to še hujše. Zaradi tega, ker sta pripravljena predvsem tako po meri, torej lahko se reče evfemistično, nepremičninskih poslovnežev,